Наш гост. Наш гост. Наш гост. Споштовани послушалci, drage poslušalke, dobrodošli v oddaji Naš gost. Naj povem, da oddajo snemamo v naselju Marof, blizu Mirne peči. Okolica je zelo lepa, v svoj dom nas je pa povabila gospa Lojska Krevs, ki je bila učiteljica, ampak bi šli od začetka, gospa Lojska, ali je to ta hiša, v kateri ste preživeli svoje otroštvo, in če ni, kje ste preživeli otroštvo in kako se ga spominjate? Najprej pa seveda dober dan in dobrodošli. Dober dan tudi vam in lep pozdrav vsem poslušalcem in poslušalkam Radija Ognjišče. Ne, nisem živela v tem domu, kot sem sedaj, ampak rodila sem se na Rihpovcu, to je občina Trebnje, potem pa otroštvo. Po četrtem letu starosti sem preživela na Dobju, to je tudi v občini Mirna peč. Zdaj pa ne vem, ali bi to povedala tudi, zakaj sem morala iti po svetu. No, otroštva na Rihpovcu se ne spomnim, tudi očeta ne in mame nimam v predstavi. Ker sem se rodila na začetku druge svetovne vojne in po končani vojni so mojega očeta odpeljali neznano kam. Mama je bila takrat noseča z 12. otrokom in potem po rojstvu tega mojega bratca je hudo zbolela. Starejši brat je bil še mladoleten, sestra tudi, tako, ampak sta morala nekako prevzeti skrb za dom. Drugi smo pa kar morali, smo začeli živeti kot ptički brez gnezda. No, spomnim pa se enomesečnega bivanja v Praproćah, to je blizu Trebnjega, pri teti Ani. Spomnim se pa samo prizorov, kako sedim na pragu njihove hiše, jokam neutolažljivo in kličem mamo in samo domu, domu. Kasneje so mi povedali, da sem tako jokala, da so se že zbali, da bom od žalosti umrla. No, potem so pa Krivčevi na Dobju želeli vzeti sebi v skrbništvo siroto iz Bosne. Potem je pa moja teta iz Sil rekla, ja, dejte vzemite enega od našega Franceta z Rihpovca. Sedem jih je, ker sedem nas je bilo takrat živih. Štirje so, dva sta umrla še pred vojno, ko sta bila stara približno 3 mesece. Eden se je na selih pri stari mami ubil, ko je padel s hleva v lesnjak, v šupov, kar po domače povedala, in si zlomil tivnik. Med vojno sta se, za mano sta se pa rodila 43. leta en bratec, prej kot čez eno leto drugi, ampak oba sta pa umrla zdaj ali na porodu ali takoj po porodu, to zdaj ne vem, nisem mame potem spraševala, ampak vem pa potem, ker sem to raziskovala družinsko deblo, sta oba na isti dan rojstva sta tudi krščena in jih je botra, ker je bila ona tudi babica in je tako jih krstila tudi. Se pravi, iz otroštva se spominjate takih utrinkov, kot ste rekli, to, kako ste jokali. Kdaj ste potem spet bili skupaj z mamo? Ja, na Dobju sem se takoj udomačila. Ne? Saj so tudi povedali, da ko je prišla ta Krivčeva,
na jeseni sem rekla teta, ker je bila že dekle, ne, ampak ne še tako, da bi in postala je moja druga mama, pa njena sestra ravno tako. Nisem jo klicala mama, ampak po imenu. Ne. In ta Micka Krivčeva, ko je prišla v praproče po me, jaz sem skočila njej v naročje in si ji držala kot klop. Ne. No in seveda na dobju so mi tudi vedno govorili, ja, na Rihpovcu imaš mamo in tako naprej. Ampak to nisem mogla, tega nisem mogla dojeti. Ko sem bila pa približno stara 90 let, brat je bil pri vojakih na meji, graničar, 3 leta. Takrat je morala tudi starejša sestra, ki je že bila v službi na Gorenjskem domov, da je mami pomagala, ne. Pa še en brat, ki je zdaj v Avstraliji, je bil takrat doma. No in ta brat Jože, ki je bil predviden za gospodarja, je pisal domov mami, naj gre po me na dobje, da bom tudi jaz kaj pomagala. Ne? No in je tudi prišla, no sej to sem opisala v eni zgodbi, da ne bi na dolgo in široko. Jaz sem celo pot jokala in nikakor mama mi je postregla tangor, kar jaz mogla. In prijazna bila z mamo, z mano, ampak jaz sem se enkrat s tem bratom, ki je v Avstraliji skregala na neki starini, sva grabila krtine pa listje in sem vrgla grable po tleh in šla gor, popokala procej s svojimi stvarmi in ušla do polan. Brat je tekel mamo poklicati in tako naprej. Skratka, ušla se mi. Vi ste pognali korenine očitno drugje, a ne? Ja, na dobju. In spominjam se otroštva, vseh lepih in težkih stvari, ker tudi tam so se morali otepati revščine, ne? Ampak nekako bolj veselo se mi je zdelo na Rihpovcu. Ta kraj se mi je zdel nekje Bogu za hrbtom, pa kot da je ovit v neko žalost in neko zagrenjenost, ampak to kot posledica tistih časov. Zdaj, mlade generacije, ne vemo, kaj je vojna, ne? Vi ste pa rojeni v vojni in ta čas takoj po vojni. Me zanima, kakšen je v vašem spominu? Ste vedeli, da se je po vojni zgodila ta strašna kalvarija našemu narodu, da je toliko in toliko ljudi moralo v brezna samo zato, ker so bili v narekovajih na pravi strani, tako oziroma na nepravi strani in jih je bilo treba počistiti, kot so rekli, a ne likvidirati. Kako ste vi doživljali te čase in koliko ste pravzaprav vedeli? Ja, kot majhen otrok to ni, se mi ni nekako, ali se pa drugim ni zdelo, da bi to vedela. Ne? Je pa teta Micka, prava moja teta, enkrat rekla, boš videla, bo prišel enkrat tvoj oče, ata, ne? Iz Hoste, je rekla, s tako dolgo sivo brado, ne? Pa to, ne? Zdaj ne vem, kje sem to potem zvedela, se ne spomnim, ampak ko sem prišla iz Krteljevske osnovne šole, se je bila takrat 7-razredna, samo me se zdi, da v nižjo gimnazijo v Mirno Peč. Seveda sem morala imeti s seboj tudi rojstni list. No in mi je ravnatelj Božič vprašal, kaj pomeni, mislim, ker je bil v rojstnem listu križ pred zaznamovan, ne. Jaz sem pa
izstrelila kot izstopa, partizani so ga ubili. Ne, čeprav to ne, ne, ne da ne bi smela izustiti, to sploh ne, mislim, jaz se nisem nikogar bala, po pravici sem povedala. Nas sta bili pa dve dekleti iz četrte nižje gimnazije, tudi v pisarni, seveda starejši od mene, in sta se začeli smejati. Ta ravnatelj je pa dvignil očala, jo pogledal, kaj se pa smejete, je rekel. Punčka je pa pridna. No, in ta ravnatelj mi je potem tudi, ko se šla na učitelišče, torej je bilo treba poskrbeti za vpis, potem pa tudi je spisal prošnjo za štipendijo. Ja. Tako da jaz, moram reči, nisem doživljala nobenih šikaniranj, resnično ne. Mogoče so moji bratje pa sestre, ki so bili malo večji, pa tudi doma so bili dlje časa, ne, je to mogoče bolj jih prizadelo. Po burnem otroštvu ste se odločili za poklic, ampak še prej me zanima, kje ste hodili v šolo, kako se spominjate šolskih dni, morda učiteljev, kaj vam je bilo najbolj pri srcu in kako je bila tista šola takrat drugačna od te, ki jo vidite danes, potem, kar vam pripovedujejo vaše vnuki? No, začela sem v osnovno šolo hoditi v Karteljevo. Zdaj ne vem, če veste, kje je to. Ne, ne. Tukaj pod Hmelnikom. Pod Hmelnikom. Krasna šola. Že oddaleč se vidi. No, Krivčevi so poskrbeli. Spominjam se, da sem imela torbo. Tako kot nekakšen kovček iz debele lepenke, premazana z nekim zaščitnim premazom proti dežju in tako naprej, seveda za narame, no in seveda za zvezke in to so tudi poskrbeli. Zelo rada v šolo sem hodila, učila, znanje požirala z ušesi, z očmi in z možgani. In učiteljice so me imele rade in so me dajale za vzgled drugim, ne. Čeprav seveda to ni bilo pogodu drugim sošolkam in sošolcem, ne. Ja, sem jih pa tudi dobila enkrat po prstih. Zdaj ne vem zakaj, ne, nas je bilo več. Potem enkrat sem klepetala, pa mi je nekdo od zadej kot z neko palico sunil. Jaz sem pa rekla, daj mi mir. Šele potem se je izkazalo, da je bila učiteljica, pa mi je z metrom. Tudi zaprta sem bila, ker nisem znala poštevanke. Drugače pa vedno, kadar je šla učiteljica iz razreda, je zadolžila nekoga, večkrat tudi mene, da smo zapisovali poredne žene. No, in jaz sem bila tako dosledna, da sem vse do pičice na tanko zapisala in tudi predala učiteljici. Medtem ko ena druga sošolka je bila pa starejša, ker smo imeli kombinirani pouk, ne? Ona pa ni nikoli dala. Seveda so mene pa tudi sovražili, pa zmerjali me in tako naprej. Ali ste že takrat zgodaj pomislili, da bo vaš prihodni poklic učitelj? Ste si že zgodaj želeli postati učiteljica? Tisto ne. Mislila sem najprej, da bi bila medicinska sestra. Potem je bila pa moja prava sestra že, medicinska sestra, in je že v Ljubljani službovala, meni se zdi,
Takrat je pa šlo iz obeh paralelk, izmerne peči, še nas pet se je odločila za učiteljski poklic. In se mi je zdelo, ja, da bi bilo pa le bolje, družbo bom imela, ne, v šoli, na učiteljišču. In tako sem se potem odločila, ja, me je pa zmerem veselilo to delo z ljudmi. Kako se spominjate študija oziroma to hočem vprašati, do kakšne mere je ta socializem tistega časa vplival tudi na pedagoško stroko, če je, če ste vi to občutili? Jaz nisem nič drugega občutila, kot to, da nismo smeli v cerkev, ne? To je bilo. So me pa na dobju učili že od kar sem prišla k njim, da je Bog povsod, da Bog vse vidi, Bog vse ve, greh se delati ne sme. In to je bilo zame sveto in to je bila zame tudi vera. Upoštenost, pravičnost, dobroto, ljubezen. In še bi lahko naštevala. Tudi lepoto narave, pa tudi pomoč drugim, da skromnost, potrpežljivost, tako da so mi privzgojili resnično veliko takih lastnosti in živela sem, lahko rečem, ves čas po božjih zapovedih. Kako ste potem spoznali moža, potem ste se poročili, prišli do poklica, učili, dobili svoje otroke. Kako se spominjate teh postaj? Ja, mož je bil iz sosednje vasi, z Orkljevca, nasproti dobju, tudi na Grečku. Sem ga poznala že iz Krteljevske šole, ne. Pa je, v vasi je bil tudi, kako bi rekla, moj sovaščan, pa tudi prijatelj, en leto mlajši od mene, je enkrat rekel, pridi dol k meni, ti bom nekaj povedal. No, in sem rešla in mi je prinesel pozdrave od Ludvika. No, potem je pa bližalo se novo leto, silvestrovanje, je pa ta moj prijatelj Tone rekel, da bo šel na silvestrovat tu k Špolarju, naj grem tudi jaz. Jaz sem rekla, ja, ne grem, ti imaš svoje dekle, jaz bom pa tam sama sedela. Ne, ne, bože, bože, no. Potem je pa še ta Zalka, moja druga mama, spodbujala, celo mi je, meni se zdi, da dala nekaj za obleč. No, in sem šla. No, in tam sva pa z Ludvikom po polnoči, no, meni se zdi, no, tudi pred polnočjo najbrž plesala in to. In potem me je spremljal do dobja. Lepo je bilo to, ampak sva bila pa v škripcih, ker so takrat sva srečala tiste ljudi, ki so šli zjutraj k prvi maši. Ker takrat je bilo na novega leta, dan je bila tudi jutranja maša. Ne? Ja, malo sva bila v zadregi, ampak... No, potem je pa, tako je šlo naprej, tudi na dobje je prišel, ampak neč zahajo. Smo vsem na očeh se dobila ali pa pogovarjala tudi iz Alki. In kadar sva iz Alko delali na njivi, pa sva se skregali, sem šla jaz stran od nje, je Ludvik
že prej, mislim, iz Orljevca videl, da so se skregali. Ne? Ja, no, potem pa tako naprej sva se poročila, začela ustvarjati. Nobeden od naju ni imel nikakršne vrednosti, ne v denarju, ne v premoženje. Ja, smo pa v šali večkrat rekla, jaz sem rekla, mož je imel primo, jaz sem imela pa radio. In so se vsi začeli smejati, ker so pomislili na moj radio, na govor. No, ampak imela sem pa resnično radio, ker nek en stik s svetom, ker sem učila v Globodolu, sem pa vendarle morala imeti. Poslušate podcast Radia Ognjišče. Malo sem se pozanimala o vas in slišala sem, da ste bili stroga učiteljica. Zelo. Takrat so se vas kar bali, ampak tisti, ki so vas imeli, so pa zdaj kot odrasli hvaležni, da ste bili tako stroga učiteljica. Kaj ste zahtevali od svojih učencev? Predvsem delo, ker so me že na dobiju nekako privzgojili, da brez muje se še čevelj ne obuje. Moram pa reči, da sem bila najbrž od začetka tudi premalo potrpežljiva. Na vsak način bi rada iz otrok stisnila saj minimum, ker mi je nekoč inšpektorica rekla, gospa Lojska, vi boste v razredu izgorela. Ker se je meni zdelo škoda, da bi otrok hodil eno leto zastojn, pa ne zastojn, da ne bi toliko zapolnil vrzeli v znanju ali pa toliko si podlage pridobil v tretjem razredu, da bi šel naprej, ne. Ker je pa leto le dolgo in jaz vem, da starši, vsak starš je pričakoval, da bo uspešno otrok izdelal razred. No in jaz sem to inšpektorico vprašala, ja, kaj pa naj naredim? Ja, vi jih tiho zapustite, ne? Ja, seveda, ampak potem moraš pa tudi preveriti, koliko so ti odnesli, tisti, ki so bili na urazumevanju na višji stopni, ne? Ali pa tisti, ki so komaj zaznali. Zato sem jim tudi rekla, ko prideš do nečesa, ko ne razumeš, takoj vprašaj. Ne se bati. Ker če boš mene poslušal ali pa v nedogled, pa ne boš vedel, kje si, ne bo napredka. Ne? Tako da, ne vem, zdaj jaz sem bila res, no, rekli so krev, so kaj je žlekt, ne. Ampak jaz sem jim na začetku leta povedala, če boste vi pridni, bom tudi jaz pridna. Če se boste vi mojali, se bom jaz še bolj mojala. In tisto, kar znamo, je le kapljica. Tisto, česar ne znamo, je za celo morje. In zdaj bomo pa zaplavali v to morje neznanja, ne se prestrašiti. Jaz se bom trudila, da ne bo nihče utonil. Kako se pa spominjate, recimo, če je bil kakšen bolj težaven učenec? Danes, kadar je tako, a ne pridejo starši z odvetniki v šolo in naredijo vse, da se ta učenec ne popravi. Kako ste pa takrat s takimi učenci, pa vzemimo recimo, da nekomu res ni šlo, da ni bilo krivo ne delo, ampak da res ni šlo? Spomnim se let, ko so rekli, da se opismenjevanje
lahko nadaljuje še v tretjem razredu. Imela sem pa tako lastnost, da sem vsak najmanjši napredek zaznala in to tudi povedala otroku, tudi pohvalila, tudi staršem pohvalila, tudi staršem povedala, kako naj delajo. Otrok ima določen besedni zaklad in svoje razmišljanje. Tudi potem, ko so bile oporne točke, je mogoče tisti učenec, ki je težje, je samo en stavek napisal ali dva. Drugi je že po svoje razširil ta, posebno ta jedro spisa ali pa obnove. No, tako sem jih spodbujala pri branju. Je pa zelo prišlo mi prav tudi kakšno pridobljeno moje znanje na seminarjih. Pa iskala sem tisto dobro pri otroku, kar jo vsak izmed nas ima, pa je pa umetnost odkriti sposobnosti posameznega otroka. Kaj po vašem mnenju mora imeti dober učitelj? Ali je ljubezen do otrok dovolj ali so potrebna še kakšna taka didaktična znanja, kako, kje jih zagrabiti? Ja, je to že res, da moraš imeti rad otroke. Moraš imeti tudi rad svoj poklic, torej, da greš z veseljem v šolo, določeno mero strogosti, to sigurno, ne pa to, da se te bojijo. Vas so se bali? Ja, bali zato, ker sem bila nepopustljiva. Tudi otroci nekaj naučijo učitelja, ne? Torej, hodiva skozi vaša osnovnošolska leta. Knjiga je sprehod skozi nove svetove. Kako je prišlo do tega, da ste vi začeli pisati zgodbe? To je eno vprašanje. Drugo pa, kako ste se srečali, spoznali z doktorico Marijo Stanonik, ki je v tem tudi zelo vestna in po njeni zaslugi imamo veliko teh zgodb? No, jaz sem svoje dogodke iz otroštva, malo si kdaj vključila tudi v učni proces, torej pri pouku. Naprimer, ko smo obravnavali merske enote, torej za množino snovi, dekagrame, grame, kilograme in tako naprej, sem jim povedala, kako sem pekla fine pustne krofe, ker sem recept napačno prepisala. Torej, treba poznati tudi to. Namesto v gramih sem zapisala v dekagramih in potem seveda... Ste imeli veliko krofov? Ne veliko krofov, ampak taki so bili trpežni, trdi. Potem, kako sem pekla prvi kruh, kako sem tekla v mirno peč v cekarčku z jajci, da bi videla tam v Cerovcu vlak, parni vlak, parno lokomotivo, kako sem se spotaknila tam v gozdičku, padla z jajci, potem pobrala sem se in šla hitro, vlak je šel mimo, potem sem pa le pogledala, kaj je z jajci, nekaj jih je bilo ubitih, tisto sem zmetala v grmovje, tiste, ki so bili od rumenjaka in to sem obrisala ob travo, pa lepo nazaj zložila. No in takrat so na Dovju vedeli, da bodo okrog 6 dinarjev eden. No. No, kako bom zdaj jaz vse kupila, kako bom zdaj doma povedala? No, je pa v trgovini, so bila jajca pa po 7. In jaz sem bila tako brihtna, da sem preračunala in sem dobila toliko denarja za vse tista pobita jajca, no, sej ne vem, koliko jih je bilo, in še
bombone sem si kupila. No, otroci so pa rekli, eden je bil, ste povedali doma? Ne. Sem rekla, ampak, pa sem takole naredila. Pa jaz spet rekel, vest vas je pekla. Sem rekla, ja, vest me je pekla in sem povedala doma. Samo smejali so se, pa dražili me, naj grem pogledat v grmovje, če so že jajca zrasla. No in iz teh zgodb, tudi brali smo neko zgodbo, kako se je nekdo spotaknil, ampak v prenesenem pomenu besede. No in me je tudi ena vprašala učenka, če sem se tudi jaz kdaj spotaknila. O, sem rekla veliko, ja, kaj ste pa naredili? Ja, včasih sem padla, ležala nekaj časa, jokala in tako naprej. Včasih pa pobrala pa pogumno naprej, zato ker na dobju so me učili nikoli obupati, iskati nove rešitve. In noben odgovor ni neumen, ni trapast. Ne? Vsaka ali pa ideja, vsaka ideja spodbudi iskanju novih idej. Se pravi, zgodbe ste uporabili tako tudi pri otrocih, pri pouku. Kakšen občutek imate potem, ko te dele svojega otroštva izlijete na papir oziroma ste jih, saj je to že zgodovina, ja. Ne? Zelo dolgo časa sem nosila neke otroške traume v sebi. No, ko sem bila pa v pokoju, je pa ta oče od Marjetke Sajetove, drago se je bil predsednik društva upokojencev Mirna Peč, me je enkrat prosil, če bi sodelovala v tej sekciji literatov. No in on je pisal zgodbe, pa tudi pesmi. No, potem sem pa še je začela pesmi, pa tudi zgodbe, samo zgodbe so bile predolge, da bi jih na srečanjih brala, ne. Sem pa enkrat eno prebrala, pravzaprav tisto prvo, pravljico iz koša. Hotla sem to moje življenje nekako zapakirati v pravljico, ampak še zdaleč ni bila to pravljica. Takrat je društvo organiziralo srečanje literatov v Mirni Peči. Na to srečanje je bil povabljen tudi Tone Pavček. Seveda, jaz sem se hotla menda najbrž izkazati. In povabila sem jaz na to srečanje tudi to Krivčevo Micko, ki je prišla po me in me peljala na dobje, pa njenega moža. In jaz sem v tej pravljici jo poimenovala Dobra vila. Ne. Pa ne vem še nekaj o Maurici in ne vem kaj še. Pa o košku, ki mi ga je spletel Krivčev ata, ko sem bila še čisto majhen košek. In s tistim koškem sem povsod hodila, tudi v goro, v hosto, na vrt, na nivo in tako naprej. Seveda, kako sem rasla, tako je pa tudi koš rastel. Ne? In seveda, nazadnje sem nosila velik koš z nive za prašiče, krmo in tako naprej. Zraven sem pa polagala tudi vse tiste žalostne trenutke, vesele. No, tudi Krivčevo dobroto, Atovo, ko je bil koš poln, sem ga prekrila z lanenim prtem, na katerem je pisalo moj ata. No, s tem sem mislila Krivčevega ata, ne. Čeprav nisem nikoli pozabila na svoje starša in sem jima hvaležna za dar življenja, Krivčevim pa za dar, kako so me spravili gor. Čeprav skromno, jaz rečem včasih po štirih, sem prišla do tega poklica.
No in dolgo sem nosila te travme v sebi in ko sem pa začela pisati, pa napisala, brala, jokala, ja pa zakaj sem morala biti jaz takole sratna, potem ja zakaj sem tako krivico mami naredila, da sem ji ušla. No, vse potem, ko sem odrasla, sem tudi med počitnicami hodila domov pomagati in smo se resnično zbližali. Mi je ona marsikaj zaupala ali pa vprašala kakšne, glede kakšne bolezni in tako naprej. Ampak v meni je še zmerem to ostaja, ne. No, in ko sem to zlila na papir, se zjokala, pa še prebrala mnogo knjig in ugotovila, da to ne pelje nikamor, lahko se žalostiš za nazaj, kakor hočeš, do smrti, ampak začela sem čutiti pa eno samo hvaležnost. Tako in ker sem slišala tudi druge zgodbe, ki so bile pa ne ravno na teh srečanjih, ampak tako v pogovoru, je bilo mnogim še huje kot meni. Ne? Vsak pravijo, da se zgodi vse z namenom in da je naloženo, težke stvari so naložene tistemu, ki jih zmore prenesti. Ne? In potem nisem več žalovala za nazaj, ampak hvaležno naprej. Ampak vseeno, a ne, je to en milostni trenutek, ki se zgodi potem, ko so vse solze izjokane. Prej pa ne. Prej tiščiš v sebi in zmeraj se mi je zdelo, da me nobeden ne mara, da nisem zaželena, da sem nevredna, da ne znam ničesar. Nobene samozavesti nisem imela. Pa ne tiste samozavesti, da bi se trkal po prsih, ker jaz tega ne maram. In če me kdo vpraša, si kaj ponosna, nič ponosna. Na nobeno stvar, ampak če mi delo uspe ali pa karkoli, sem zadovoljna, pomirjena v sebi in se tudi zahvalim. Pa naj bo to Bogu ali resnično se, tako kot se bom danes, ko bova končali. Vprašanje je bilo vmes tudi, kako ste spoznali doktorico Marijo Stanovnik. Tudi o tej knjigi bi rada nekaj rekla, v zbirki Glasovi. Ja. To se je pa zgodilo leta 2021, tisto nedeljo, ko je bil gospod Andrej Seje posvečen v Škova. Jaz na slovesnost nisem šla, ker je bila bilo ogromno ljudi, sem pa spremljala po televiziji. No in zvečer me je poklicala znanka iz Jablana in je rekla, pravi, ja, tukaj v Mirni peči je bila ena gospa, doktor Marija Stanovnik iz Ljubljane in je želela vedeti, če bi bil kdo tukaj v Mirni peči, ki bi znal kaj povedati iz starih časov. Povedati, ne? Pravi, pa sem se spomnila na vas in vas kličem, če lahko dam vašo številko, gospe Mariji. Ja, sem rekla, nekaj bi že vedela povedati, ne? No, in potem sva se po telefonu slišali z doktor Marijo. Ker pa je takrat razsajal virus, korona, sva se dobili šele lansko leto februarja, je prišla k meni na obisk, mi prinesla že tudi izdane knjige iz zbirke Glasovi. Na hitro sva preleteli in mi je tudi povedala,
Da, ne samo, da bi povedala, jaz sem mislila, da ji bom povedala, pa da bo ona zapisala, pa da bo to to. Takrat sem bila pa, tisti dan mi je pritisk, tako da rastri uvrtelo se mi je v glavi, ampak nisem se nič izdala. Ko je odšla, sem vzela v roke knjigo in berem, gledam, razmišljam, ne, tole pa ne bo šlo. In sem potem, meni se zdi, da me je Marija poklicala, se zahvalila za gostoljubje in nekako izrazila, ja, da pa je vesela, da sem to sprejela. Sem rekla, no, potem si mi pa povedala ta zadržek, ko sem brala, saj sem v ta predgovor napisala, da mi je na branje pa prebiranje te knjige mi je nagnalo strah v kosti in v možgane. Ja, pa je rekla, no, pa saj poskusili bi, se imate že vi veliko svojih, pa tako naprej. Ja, pa bi rada za mirno peč, pokazala je tudi zemljevite, belo, prazno, občina Trebnje tudi, Mokronok Trebelno tudi. Ja, potem pa sem se zamislila, ja, če pa res v mirni peči ni nikogar, ki bi to izpeljal, ja pa bom, bom. In to iz hvaležnosti in spoštovanja do naših prednikov. Da ne gre tisto, torej življenja, delo, trpljenje, strahovi, verovanje, solze, smeh, v pozabo. No in potem sem pa začela takole. Je pa prišlo še do blokad. No, je pa Marija rekla, ja, ko bi jih saj sto. No, potem sem se bližala stotici, mi je poslala od gospoda Pusta, našega rojaka iz Globodola, pa še od Valerije Raubar in še od drugih. Ja, pa jaz sem hodila, ustavljala jih pred cerkvijo po maši v trgovini, klicala po telefonu in tako naprej. Zdaj mislim, da je to, da mnogi po radiju lahko slišijo, da lahko kaj prispevajo temu bogatstvu, da kakšno zgodbo iz preteklosti morda še povedo komu. Se lahko obrnejo na doktorico Marijo Stanovnik, na spletu najdejo njene podatke. Zakaj po vašem mnenju, gospa Lojska, je dobro, da ohranimo nekaj teh zgodb, vsaj natisnjenih, če že ne, tako na zvočnih posnetkih? Prvič, da ohranimo jezik, pa naj bo to narečni ali pogovorni, ker jaz sem mislila, da v narečju zapisujem, ampak je to bolj bilo tako, kot smo govorili. Nekaj sem tudi v knjižnem jeziku, to pa, da brez naših prednikov tudi nas ne bi bilo, ne napredka, ker že od mojega otroštva pa do ne vem, do učiteljice, do poklica se je ogromno napredovalo. No, pri nas na Dobju smo še mlatili, že mlatili z mlatilnico, ampak smo imeli že cepi, ne. Potem so kmalo začeli s kombanjem, ne, pravzaprav, ali pa ko smo želi Srbi prej, potem so že to koso, lacajko, mi smo ji rekli marela, ne, ker je lovila te bilke, da se niso raztresali. Potem so bile bečejke, te kosilnice, ki je bilo treba snop je še vezati. Potem so bile že take kosilnice, ki so tudi vezale. No, in potem pa še
kombani in tako naprej. Že tak napredek in do zdaj pa sploh tehnika in tako naprej. Samo tehnika ni vse. Je še zmeraj mora biti zraven prisotna. Zdrava kmečka pamet. Tudi potrpeti, saj vidite, kaj zdaj dela narava. Ne? Seveda, drugi pravijo šiba božja. Ne? Zdaj ne vem. Ker so kaznovani potem tudi taki, ki si ne zaslužijo. Pišete tudi govore za ljudi, ki se poslovijo. Kako je prišlo do tega in kako zahtevno delo je to pisati o nekom, ki ga morda niste dovolj dobro poznali ali od svojcev potem dobite kakšne podatke? Ja, zdaj ne vem, začelo se je zelo, zelo zgodaj. Mislim pa, da sem po 72. letu, ko sem že tu v hiši stanovala. Ja, prosili so me. Najprej so mi prosili samo za napisar. No, potem so pa tudi, da sem prebrala. Ja, mnogo sem poznala. Vsekakor pa sem hotela, da povejo svojci, kaj želijo. Ne. Potem sem pa, zdaj pravijo, da o pokojnih vse dobro. Zdaj vsem verjetno ti govori tudi niso bili všeč, ker nekoga, ki je pokojni, ki se je spravil že z Bogom in svetom, ne moreš tam govoriti o tistih slabih stvareh, ki jih je pa vendarle mogoče zagrešil. Ne? Zdaj, če je pri komu to bilo, sem že tako zapakirala, da ni bil to kot nekakšno obrekovanje ali pa grajanje njegovega življenja, ker to tudi ni namen. Meni se zdi, da za vzpodbudo, za to lažbo je bolj pomembno, da se povejo dobre stvari. Od tot najbrž o pokojniku vse dobro. Ne? Ker to dobre stvari potem ženejo človeka naprej. Pa tudi prebrala sem, da bi moral vsak zase še ko je živ, napisati govor. Ker bi seveda vse lepo o sebi napisal in zdaj, če bi vse lepo o sebi napisal, ne bi si drznil delati kakšna grozodejstva, nasilja in tako naprej. Poslušate podcast Radia Ognjišče. Spremljate oddajo Naš gost. Povabili smo se v gosteh gospe Lojski Krevs, dolgoletni učiteljici. Govorili ste o življenju in delu. Imate dva sinova, ki sta že odrasla, imate tudi vnuke. Pred nekaj leti ste žal izgubili moža. Povejte nam za vse tiste poslušalke, morda, ki so tudi izgubile može, kako se soočiti z izgubo človeka, ki je bil dolga leta ob vas? Ja, je težko. Me je pa to gnalo naprej, da živim približno tako naprej, kot sva živela prej. Ker ne bi mož maral, da bi ali pa hotel, želel, da bi žalovala, da bi se zaprla med štiri stene, čeprav ne hodim, ne po veselicah, ne po izletih.
tudi no, na kakšno srečenje že, ne? Starostnikov ali pa kaj takega, drugače pa ne. Ampak sem, ker je zmeraj stal ob meni pri teh prireditvah, ki sem jih v okviru kulturnega društva in društva upokojencev pripravljala in tukaj smo tudi jemali gradivo, pobirali gradivo in ideje iz preteklosti. No in on je resnično mi zelo veliko pomagal, tudi pri govorih, ker on je še bolj poznal ljudi, tako da, ko sem se stavila, pa pravi, no pa le preberi mi. Ne? Pa je včasih me tudi kaj usmeril, ja tole bi, pa ne bi bilo dobro in tako naprej. Tukaj pri teh prireditvah pa sploh, takrat jaz nisem imela izpita vozniškega in me je vozil okrog. Potem, ko sem vezni tekst pripravljala ali pa te humorne vložke, skeče, je rekel, ti kar sedi, kako je že rekel, na centralo, tukaj le, pravi bom jaz tam pazil na kuhinjo. Tako da me je res veliko in enkrat, februarja, marca je umrl, februarja, smo bila tam v Biški vasi za eno prireditev, sicer potem te prireditve ni bilo, je rekel, ja, ali boš morala ti enkrat nehati to, zakaj pa, ja, kdo te bo pa vozil okrog? Pa pri, ko je bil že v bolnici, je umrl mož od te moje dobre vile, Micke Krivčeve, in sem mu povedala, da bom imela govor, ne, pravi, kdo ti bo pa torbico držal, ne, ker je, sem rekla, bo to pa Borut mi, ne, ja, tako da vse to nosim seboj in v mislih se mi zdi, da je še vedno z menoj, ker sva prej se skupaj vedno odločala, glede denarja in ne vem kaj še, čeprav sva včasih tudi kakšne ostre besede, ne, ampak vendar smo pa skupaj vse. No, potem se mi je pa večkrat sem bila v škripci, ja, kaj bi to, kaj bi ono, pa a bi temu kupila to ali ono, ali temu dala, ali bi to naredila, bi si to kupila. Pa se mi je enkrat sanjalo, pa je rekel, tako delaj, kot moreš, jaz te ne bom več komandiral iz nebes. No in ja, ampak v mislih še zmerim po kakšen nasvet in dolgo premlevam, kaj bi, kako bi. Potem pa kar nenadoma me prešine misel, ja, Ludvik bi pa tako naredil. To se pravi zakonska zvestoba tudi izza groba. Tako, tako. Mislim, sej. Nič nimam proti, če si potem vdovec ali pa vdova dobi partnerja in tako naprej. Meni je zadostuje družina in sem jim že povedala, da sem jim hvaležna, da so tu z mano. Ali pa še, da sem lahko z njimi, da lahko še kaj postorim. Seveda, vsak pa ne zmore tega. Meni je zelo veliko pomeni vrt, narava. Mislim to, tudi ko grem na sprehod, pa če je lepo, pa se ozrem proti pokopališču, pa rečem, kako lepo je Ludvik. Ja.
Gospa Lojska, tukaj za vami gledam eno sliko, na kateri je veliko ljudi, pa me zanima, ali so to vaši bratje, sestre, vaša družina? Ne, ne. Je pa društvo harmonikarjev, ker sva pripravljala z možem tudi prireditev, preden je bilo ustanovljeno to društvo, in ta župan Zvone Leh je nekako izrazil željo, da bi rad na teh prireditvah videl tudi harmonike, ker je domače. Ne? No, tako da smo imeli pred ustanovitvijo društva dve srečanji harmonikarjev. Ne? No, in potem sva bila tudi člana, no, in član je bil tudi Lojze Slak, potem njegova žena je bila tu na občnem zboru, pa jaz, tule je moj mož, in ja, to ne, je bil še ne eno leto, preden je umrl, in sem rekla, naj zraven mene stoji. Pa je rekel, ne, hotel je, da mene izpostavi, da se bodo mene bolj videlo, ne. Ja, no, in sem bila potem še, tudi ko je že mož umrl, sem bila še dolgo član društva harmonikarjev. Ja. To pomeni, da igrate tudi harmoniko? Ne, bila sem samo podporni član potem, tako, nič drugega. Ja. Predlagam pa, da za konec tega pogovora poslušamo harmoniko, morda kakšno lepo Slakovo, ki lepo povzame to valovito dolenjsko pokrajino. In se vam v imenu poslušalcev, ki upam, da bodo imeli kaj od tega pogovora, prav lepo zahvaljujem za gostoljubje, za zgodbe in vabim seveda tudi k branju knjige v zbirki Glasovi. Gli, najlepša hvala. Hvala vam. Zdaj ne vem, če sem zadostila vašim vprašanjem. Mogoče sem bila predolga, ker tudi v šoli mi je vedno zmanjkalo časa, ker sem želela, da so tudi otroci sodelovali v učnem procesu in sem hotela dobiti njihove odgovore. Zdaj pa od poslušalcev pa ne bom mogla dobiti odgovore. Ja, glede na to, da smo na svetovnem spletu tako zelo povezani, bo morda po elektronski pošti kaj priletelo, pa upam, da bodo vsi res zadovoljni z utrinki iz preteklosti, iz vašega osebnega življenja. In vam želim tudi vnaprej vse dobro in lepo. Hvala lepa, tudi vam. Naš gost. Hvala za poslušanje. Podprite brezplačen dostop do naših vsebin in postanite prijatelj Radia Ognjišče.